Rusped, se pravi, vi znate urediti, da nekdo neznana oseba iz finančnih krogov ustanovi podjetje, pridobi milijardo zasebnega kapitala in v... Kako spoznavim, kako se piše? Ja. A dovolite? Samo da še dokončam. Glejte, ne bom odgovorila na vprašanje. Po 20 letih si upam milijardo starih tolarjev pridobiti, tudi na menice. Po 20 letih. Če mi ne verjamete, lahko greva skupaj na kako banko in vam uredim. Je danes to kaj teže kot pred dvema letoma? Ja, blazno. Meša se mi, tako je težko. A lahko na moje ime pridobite? Veste, zakaj je teže? Zato, ker so, ker je Banka Slovenije zaostrila, zelo zaostrila financiranje, pa ne, ni to glavni razlog. Glavni razlog je pomankanje sredstev ali pa zelo visoka cena in se vi verjetno ne bi strinjali s tako visoko ceno. Mhm.